jaz sem Leo Gajser, vozim pred Sašo Kraglo 3 let, bil sem 2-krat državni prvak. Ime mi je Noel, star sem 10 let. Zacel sem pred 3 leta pa pol. Skoki so najboljši. Ne glede na to, koliko si star, si tukaj vedno dobrodošel. Tu si lahko tudi motorje sposodiš.